domena vozilo omogoča upravljanje nekaterih funkcij vozila prek sistema L-Link 2. Odvisno od vozila, meni osvetlitev znotraj vozila omogoča prilagajanje osvetlitve znotraj vozila. To znatno pripomore k udobju vožnje in počutju voznika. Odvisno od vozila, meni sedeži omogočajo dostop do funkcij, kot so masaža, nastavitve in impulzivno prilagajanje One Touch Folding. Meni Multisense omogoča, da izberete način vožnje. Veliko inovacijo v sklopu sistema L-Link 2 predstavlja možnost vklopa in konfiguracije seznama funkcij za pomoč in varnost pri vožnji v meniju Funkcije za pomoč pri vožnji. Odvisno od vozila, razpoložljive funkcije za pomoč pri vožnji so sistem opozarjanja na spremembo voznega pasu, opozarjanje glede varnostne razdalje, aktivno zaviranje v sili, sistem opozarjanja o mrtvem kotu, opozarjanje na čezmerno hitrost, napredno krmiljenje, spodrsavanje in samodejno vklapljanje dolgih luči. Odvisno od vozila, na voljo so funkcije menija sistem za pomoč pri parkiranju. Ta menija omogoča konfiguracijo funkcij, kot so zaznavanje ovir, kamera za vzvratno vožnjo in funkcija za lažje parkiranje Easy Park Assist. Funkcija Easy Park Assist olajša postopek parkiranja. Vmesnik sistema L-Link 2 omogoča prepoznavanje parkirnega prostora, na to pa prevzame krmiljanje pri usporednem, diagonalnem in pravokotnem manevriranju pri parkiranju. Pomembno, med manevriranjem voznik nadzoruje zaviranje in pospeševanje. Pomoč lahko uporabite tudi pri zapuščanju bočnega parkirnega mesta. Meni Driving Eco 2, vožnja Eco 2, domene vozilo, omogoča prilagojeno usposabljanje za optimizirano porabo goriva. Meni Take Care, skrb za okolje, omogoča pogled v kakovost zraka izven vozila. Meni Potovalni računalnik ponavlja podatke prikazane na instrumentni plošči. Meni Tlak v pneumatikah omogoča spremljanje tlaka v pneumatikah. Voznika opozori, če tlak v pneumatikah ni zadosten.